čisto nič ne skrbi. Kako bova preživela, v tej postatu pa tičem svetu. To pa vem točno, ker sem z prijateljem Vorevcem iz Šopca šel gor in je bilo to januarja 7. leta 2000. Kaj se takrat predstavili? Ja, Kemp Menina in pa Zgornjo Savinjsko dolino. Še gor sem prospekte zlagal, zjutraj sem jih v tiskarni dvignil, sem jih skozi gor zlagal na tretinke, da sem jih čist vijolične prste. Popale, tako da vabljeni tudi vi, uživajte v Rebrceh, ko se jih iz Piske pripeljali. Zdravo, Popi, hvala za vab, še zmerom dela. So nam darovali še vab v poplaveh, drž pa se poznate, Pisker iz Cela za dobre Rebrce, pejte po njih. Zdaj pa ena pesem, ki je tudi naša Polona predlagala, da bi oblila upanje v tej apokalipsi. Tako da, hvala Vojs, hvala lepa za to pesem, uživajte v glasbi, na zdravje! Lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom. Thank you.
Quantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom.